Novi člani naj bi bili angažirani zgolj zaradi podpore sedanjemu načinu vodenja kluba, brez preverjanja, kako lahko koristijo temu športu, pravijo v nogometni šoli, zato so vložili pritožbo. Ker ni bila sprejeta, so skupščino protestno zapustili. Enostavno ne moremo dovoliti, da se sprejemajo stvari izpod mize, mimo statuta, mimo vseh pravil pravne države. Najbolj sem razočaran zaradi tega, ker so člani našega društva, ki so zahtevali izredno skupščino, le to tudi zapustili. V dvorani je od prvotnih 73 članov ostalo 47 članov z glasovalno pravico. Očitali so nam, da smo sprejeli 31 novih članov, da smo jih sprejeli mimo statuta, temu ni tako. Prav tako smo potrdili tudi 14 njihovih članov, ki so jih prinesli, se pravi, na potrditev v upravni odbor. In prav ti štirje člani od teh 14 so bili danes tudi na naši skupščini. Spor med šolo, ki za klub izvaja selekcijske programe, in klubom, zadolženim za njeno financiranje, je nastal zaradi denarja UEFE. V klubu razumejo pritožbe nogometne šole kot željo, da njen vodja prevzame še klub. Za mene so to zelo težki očitki, kajti v nogometu sem oziroma v nogometnem klubu delujem že 34 let. Te stvari res počnem s srcem, ne, in mislim, da v takšni situaciji, v kakršni se nahaja nogometni klub Krško sedaj, mislim, da razen nekega velikega srca, ki ga jaz sigurno imam, da drug človek ne bi se spustil v takšno zadevo. Staršem in otrokom sporoča, da se zaradi teh trenj program nogometne šole ne bo spremenil. Sin se je priključil v nogometni šoli pred 3 leti, predvsem iz razloga dobre organiziranosti, dobrega vodenja in možnosti napredovanja. Strokovnega dela trenerjev. Sin se je sam odločil, ker je videl v nogometni šoli Krško možnost napredovanja. Za nižjo vadnino, kot jo zaračunavajo nogometne šole v večjih mestih, dobijo v Krškem visoko profesionalno storitev, je še dodal Luštek.